med vode in kre, pobrateni mesti. Pošta 1215 na stari lokaciji. Razpisi po novih pravilih. Vabljenih krvodajalstvu. Prikaz gasilskega znanja. Zaključek poletnih poletavčkov. S kolesom po Jakobovi poti. Športno obarvan center Medvod. Lepo pozdravljeni. Medvoška delegacija za cel avtobus jo je bilo, se je v petek podala v več kot 1000 kilometrov oddaljeno mesto Kre v Franciji. Namen pa predstaviti medvoško kulturo in kulinariko, ter seveda podpis listine o pobratenju. Skratka, 2 dneva vožnje in 2 naporna dneva medsebojnega spoznavanja. Občinski svet občine Medvode je bil o možnosti podpisa listine o pobratenju z mestom Kre prvič uradno seznanjen pred 2 letoma, čeprav prijateljevanje poteka že vse od časa predsednikovanja Slovenije Evropski uniji. Potekalo pa je predvsem na področju kulture in izobraževanja, slednje z osnovno šolo Preska. V celotni novodobni zgodovini občine Medvode so potekala prijateljska srečevanja in izmenjave delegacij s kar nekaterimi mesti v tujini, če naštejemo le St. Ives v Angliji, Olofström na Švedskem, Esperanžu v Luksemburgu, Ivanec na Hrvaškem, Zaječar v Srbiji, Ponte San Nicolo v Italiji in seveda Kre v Franciji. In prav slednje prijateljevanje z mestom Kre je to soboto obrodilo tisto zadnje uradno, podpis listine o pobratenju. Mesto Kre in mesto Medvode imata ogromno enih sinergij, možnih sinergij, že obstoječih sinergij, ogromno sporednic, ki jih lahko potegnemo. Torej, če ostanemo na začetku, torej pri zgodovini, lahko vidimo, da sicer mesto Kre ima daljšo zgodovino kot mogoče same Medvode center, pa vseeno je na nek način podobno. Imamo gradove, vemo, da občina Medvode je ena najbolj bogatih z ostalinami srednjega veka. Po drugi strani pa tista še bolj simpatična stvar, obe mesti sta prav neločljivo povezani z rekami. Medvode še toliko bolj zaradi svojega imena, medtem ko tudi Kre večji del svojega dela nekako upravlja povezano z vodami, z okoljsko problematiko, z nekim trajno usmeritvijo, no, kar bi si želeli tudi usmeritev občine Medvode prihodnje. Je crois qu'entre Medvode et Kre on peut avoir de très beaux contacts. Des contacts entre des jeunes, des contacts entre de jeunes professionnels. Tudi župan kraja pravi, da bi obe mesti lahko dobro sodelovali, ker imata veliko skupnega. Gre za mali mesti v bližini večjih mest. Oboji živimo relativno na deželi, imamo prijetne, prijazne prebivalce, ki bi lahko zelo dobro sodelovali na različnih področjih. Predvsem pa naj bi sodelovali mladi obeh krajev. La vie quotidienne et l'Europe d'aujourd'hui. Mesto Kre se ponaša srednjeveško tradicijo in je glede na lego primerljiv z Medvodami. Leži namreč ob Alpah na meji s Provanso in šteje približno 10.000 prebivalcev. Znamenit je 52 metrov visok stolp in ostanki srednjeveškega gradu ter cerkev presvetega odrešenika. Županec Mole je ta obisk označil za krono protokola. Pred leti je že bil v Kreju, takrat kot predstavnik medvoške kulture. In takrat sem prvič začutil, kako oni jemljajo pobratitve, kako oni jemljajo vsta proces. Torej, tukaj ne gre za po domače rečeno na huruk akcije, pač pa oni zelo natančno preučijo. In če ste pozorno poslušali nagovor gospoda župana, je povedal, da ko so se ozirali v Medvode, so videli ogromno ene energije, videli so mladost, videli so nekaj, kar mogoče včasih stara in utrujena zahodna Evropa ne premore več. In z današnjim obiskom jaz mislim, da smo to dokazali. Mlada ekipa je prišla, ogromno mladih, in ko takole poslušam naše gostitelje, rečejo, toliko energije že dolgo ni bilo. No in torej s podpisom pobratitvenega sporazuma je dosežen nek okvir, je pravno definirano naše prihodnje sodelovanje, sedaj pa je danes in jutri čas za snovanje novih projektov. Les échanges à l'occasion de moment important de notre vie communale. Quand il y a quelques années, des amis de Medvedier sont venus à la fête médiévale de Kre, qui est un temps important. Župan Kreja pravi, da ideje za medsebojno sodelovanje iščejo že nekaj let. Poleg teh konkretnih srečevanj občanov obeh mest ima v mislih predvsem sodelovanje na nivoju različnih društev, predvsem mladinskih, kot tudi sodelovanje na področju gospodarstva. Pa še mesto San Nicolo, s katerim so pobrateni, je relativno blizu obema.
problema. Sodelovanje teh društv bi lahko bilo prijetno in plodno. Na gospodarskem področju pa bi se lahko povezali proizvajalci različnih proizvodov. Naša kultura je tokrat zastopala kulturno društvo Oton Županče Cora, starejša otroška folklorna skupina pod mentorstvom Alenke Perme, pod mladek Orgličarjev in vokalna skupina Kresnice pod vodstvom Polone Kopač Trontal. Medvoško kulinariko pa sta zastopala gostina Belšak Slavkovega doma in kmetija Malenšek. Pridružili pa so se jim tudi predstavniki javnih zavodov. V ekipo sva z županom povabila ljudi, za katere sva ocenila, da bi lahko to zadevo strokovno upravili po najboljši možni meri. Žal še nimamo imenovanega odbora za mednarodno sodelovanje, katerega naloga v prihodnje bo tudi to, kar ste vprašala, torej izbira ekipe, ki to zadevo pač opravi. Pogledali smo, kateri otroci znajo najboljši angleški, oziroma kdo od njih govori francosko, kako plešejo, to seveda prvo, da se znajo obnašati, da so kulturni, da so bogljivi. Po tem sistemskem ključu smo šli in glede na to, na znanje, ki ga je pokazala starejša otroška folklorna skupina Kodoži Sora, smo se skupaj z mentori odločili, da je najbolj primerna ta skupina, ker zadovoljuje v bistvu vse te normative. Jutri, ko imamo pogostitev, imamo pehtranove štrukle, kranjsko klobaso in ričet. Tako da sabo smo to pripravili, kako smo lahko. Šlukle bomo tudi tle kuhali, da bodo res kvalitetni, pravi. Za drugo leto ne bi mogel reči, ampak bomo naredili nekaj dobrega, ne nekaj, ki ni dober, dobrega nekaj in tradicionalno slovenskega. Mesto Kre je že pobrateno z mestom Cromer iz Velike Britanije, z mestom Ponte San Nicolo v Italiji in z nemškim mestom Nida. Srednjim je stike vzpostavila tudi naša občina. Tukaj jaz mislim, da je to ena izmed glavnih idej Evropske unije bila, je in upam, da tudi bo, naloga občine oziroma odbora za pobratitve, pa je o tem, da skuša pridobiti tudi evropska sredstva za prihodne programe. Torej nekoliko iluzorno je pričakovati velik delež evropskih sredstev do sedaj, ko nismo imeli nekih formalnih pobratitvenih listin. Sedaj vnaprej pa si želimo torej prijavljati se na projekte, kot so Twinning med različnimi mesti, najprej seveda s temi. V mesecu oktobru sledijo obisku 41 članske medvoške delegacije v francoskem kraju, daljša reportaža. Prav tako v petek ob 10. uri so odprli prenovljeno pošto v Medvodah. Slovesni trak so prerezali župan Medvod Nejc Smole, pooblaščenec poslovodstva Martin Mlakar in upravnica pošte Medvode Mateja Trajbarič. Takoj po odprtju je pošta odprla vrata obiskovalcem na treh sodobno urejenih poštnih okencih. Prenovljena pošta 1215, kakor se strokovno imenuje pošta na naslovu Cesta ob Sori 5, je začela poslovati takoj po slovesnem odprtju ob 10. uri dopoldan. Finančni vložek v prenovljeno pošto Medvode je znašal cirka 630 tisoč evrov. Zakaj pa je bila obnova v prvi vrsti potrebna? Torej več razlogov. Eno je dotrajanost objekta, v katerem je domovala stara pošta, drugo je pa izvajanje reorganizacije in v okviru tega centralizacije poslovanja, to se pravi, da smo na pošto v Medvode preselili pismonoše iz sosednjih pošt. Prenovljeni poslovni prostori pošte so za poslovanje lepše urejeni in bolj funkcionalni. Ključno je to, da se za stranke ne bo spremenilo nič, storitve bodo ostale, kvečemu bo lažji dostop, širši izbor, bom rekel, artiklov, prodajnih artiklov. Sicer pa pošta nadaljuje to smer v smeri IT in logističnih storitev, ob tem pa ne zanemarja tradicionalno poštno storitve, tako da kaj posebnega se tu za stranke ne bo spremilo, kvečemu bo storitev prijaznejša, prostori bodo večji in seveda dostopnejši. Pošta Medvode je stara približno 150 let. Poštne usluge so ene od temeljnih družbenih storitev, je v svojem nagovoru poudaril župan Medvod Nejc Smole.
Delovanje poštnih storitev pozna od blizu, kajti njegov stari oče je bil legendarni poštar v Smledniku, pa tudi sam je kot študent raznašal pošto. Torej, obnovljeni prostori pošte Medvode so zagotovo ena velika pridobitev, ker, kot sem že rekel prej v nagovoru, smatram, da je pošta eden izmed tistih konstitutivnih elementov kraja, ki ga pravzaprav umešča na zemljevid. No in to, da se je Pošta Slovenije odločila, da naša poslovalnica v prihodnje sestavlja hrbtenico poštne oskrbe v državi, me navdaja z enim velikim zadovoljstvom. Najbolj bom vesel, če najdemo še rešitev za pošto v Smledniku, torej da najdemo dobrega pogodbenega partnerja, potem pa jaz mislim, da imamo to področje v Medvodah sedaj zelo lepo pokrito. Na Pošti Slovenije pa izvajajo ukrepe prestrukturiranja in reorganizacije v celotni poštni mreži. Pošta v Smledniku se bo preoblikovala v pogodbeno pošto. Mi intenzivno delamo na tem, da najdemo pogodbenega partnerja in s tem zagotovimo nadaljnji obstoj pošte v Smledniku. Pošta Medvode oskrbuje približno 4400 gospodinjstev. V svoji enoti imajo 21 zaposlenih. Kakšno pridobitev torej pomeni obnovljena pošta za zaposlene? Ja, zelo veliko pridobitev, saj je pošta izredno zdaj večja. Dobili smo tudi večje prostore, sploh za fante, tako da je tudi bolj, bom rekla, prostorska in tudi zaposleni bomo z večjim veseljem prihajali delati, ker se mi zdi, da tudi stranke so bolj zadovoljne. Letos mineva 20 let od samostojnosti Pošte Slovenije. Trendi poštnih storitev gredo v smeri poudarka na informacijski tehnologiji, pošta se je začela ukvarjati tudi z nekaterimi drugimi storitvami. Pošta Slovenije se že vrsto let srečuje s spremembami na trgu prenosa poštno-logističnih storitev. Prisotno je elektronsko poslovanje in pa spremenjene navade uporabnikov. Tako je pošta zastavila nove produkte, ki so na voljo uporabnikom, predvsem v smeri informacijskih storitev, logističnih storitev in pa seveda nadomeščamo tudi izpad pri klasičnih storitvah za ponudbo novih trgovskih storitev in pa še vrsto drugih manjših produktov. Z letošnjim letom pa je Pošta Slovenije začela poslovno sodelovati tudi s podjetjem Petrol. Tako da je omogočeno uporabnikom poštnih storitev tudi prevzem paketnih pošiljk na petrolovih benzinskih črpalkah in pa seveda oddaja nekaterih poštnih pošiljk, kot so pisma in pa manjši paketi. S tem želimo razširiti poštno omrežje in pa tudi približati storitve uporabnikom poštnih storitev. Na pošto v Medvodah je zahajal tudi Jako Paljaš. Na Pošti Slovenije so prepoznali njegovo vrednost na prav poseben način. V nagovoru je bila omenjena tudi znamka Jakoba Aljaža. Za kakšno znamko torej gre? Ja, gre za priložnostno znamko, ker je to priložnost. Je pa, lahko se tudi tukaj na naši pošti dobi, tako da je to en dogodek. Zgolj do 2. oktobra, torej do prihodnjega petka, sta odprta dva javna razpisa občine Medvode za letošnje leto. Razpis za dodelitev sredstev za spodbujanje razvoja malega gospodarstva, ki je bil javno objavljen 11. septembra, in javni razpis za dodelitev sredstev za ohranjanje in spodbujanje kmetijstva in podeželja, ki je bil objavljen pred slabim tednom dni. Zakaj tako pozno? Za obe področje mora občinski svet sprejeti nov pravilnik. Tega pa je moralo potrditi pristojno ministrstvo. Vse do leta 2014 je za ohranjanje in spodbujanje kmetijstva in podeželja veljal star pravilnik, ki pa ga je povozil čas. Novi, ki je usklajen z novimi uredbami Komisije Evropske unije, pa bo veljal za letošnjega in naslednje 4 razpise. Je usklajen z uredbami Komisije Evropske unije. V samem pravilniku je manj ukrepov, v prejšnjem pravilniku jih je bilo 11, v tem pravilniku jih je 6. 6 ukrepov, 4 ukrepi iz naslova državne pomoči po skupinskih izjemah in 2 po pravilu de minimis. To so pomoči, ki zaradi svoje višine ne smejo izkrivljati ali ogrožati konkurence in ne predstavljajo državne pomoči. Predvsem je manj denarja. V prejšnjem razpisu v lanskem letu je bilo denarja 75 tisoč razpoložljivega denarja. V tem razpisu je pa denarja samo 46 tisoč 150 evrov. To je
In seveda posledično zaradi tega sta tudi samo dva ukrepa, da bomo lahko izvedli ta razpis. Prav zato, ker je v letošnjem letu za ohranjanje in spodbujanje kmetijstva in podeželja namenjeno toliko manj sredstev, se je odbor za kmetijstvo in gozdarstvo torej odločil, da se sredstva dodelijo le za dva ukrepa. 36 150 evrov kot pomoč za naložbe v predmete na sredstva v zvezi s primarno kmetijsko proizvodnjo, kot je gradnja, rekonstrukcija ali adaptacija hlevov, gospodarskih poslopij in nakup opreme v njih, za nakup specialne kmetijske mehanizacije in za postavitev novega ali obnovo sadnega nasada. In drugi ukrep 10 000 evrov za pomoč pri naložbah v predelavo in trženje kmetijskih in živilskih proizvodov ter naložbe v nekmetijsko dejavnost na kmetiji, kot je na primer turizem. Najmanjši znesek pomoči je 500 evrov, najvišji pa 5000 evrov na kmetijsko gospodarstvo. Novost razpisa je tudi ta, da imajo prednost tisti upravičenci, ki zadnje 3 leta te pomoči niso prejeli, napovedujejo pa tudi večji nadzor. V primeru nenamenskih porabe sredstev bo vsak dolžan vrniti denar v celoti z vsemi zakonitimi zamudnimi obrestmi in ne bo mogel dobiti pomoči naslednje 3 leta. Novost je tudi to, da je vsak upravičenec dolžan hraniti dokumentacijo od dneva prejema pomoči 10 let, prav tako tudi občina zadnje oddaje pomoči upravičencem tudi 10 let. Skratka, vse podrobnosti so navedene v celotnem razpisu, ki je objavljen tudi na spletnih straneh občine Medvode. Do 2. oktobra je odprt tudi javni razpis za dodelitev sredstev za spodbujanje malega gospodarstva v naši občini za leto 2015. Na podlagi novega pravilnika naj bi v ta namen razdelili malenkost več kot 22 000 evrov nepovratnih sredstev. Več kot polovica tega za spodbujanje začetih investicij in investicij v razširjanje dejavnosti, 4 000 evrov za spodbujanje odpiranja novih delovnih mest in samozaposlovanja, 1000 za spodbujanje inovacij, 3000 evrov pa za spodbujanje promocijskih aktivnosti in 1000 za spodbujanje razvoja projektov socialnega podjetništva. No, 22 000 evrov za spodbujanje malega gospodarstva res ni velika številka, tudi če bi vsa sredstva prejel en sam upravičenec. Dejstvo pa je, da je vendarle to še ena od nalog države in ne občine. Zgolj odraz dobre volje pa so tudi nagrade študentom. Ta razpis je odprt do 6. novembra. V sredo se prvič po počitnicah zberejo občinski svetniki na 9. redni seji v tem mandatu. Kmalu bo že leto dni, odkar delujejo v tej sestavi. Prekinjena pa je tradicija. Po novem namreč seje občinskega sveta ne bodo več v torek, ampak v sredo. Temu se bo prilagodila tudi naša televizija, seja sveta torej v sredo ob 20.15. Poročali smo že, da je tudi občina Medvode podpisala sporazum o odpisu določenih dolgov socialno ogroženim občanom, ki so nastali do konca leta 2013. Sklepom pa naj bi občinski svetniki na sredini seji določili najvišji dolg, ki ga lahko vrtec ali osnovne šole odpustijo posameznemu upniku. Po prejetih podatkih ima vrtec 15 dolžnikov, osnovna šola Pirniče in osnovna šola Medvode pa po 5 dolžnikov, ki so po zakonu upravičeni do odpisa. Njihov skupni dolg pa znaša dobrih 9700 evrov. Najnižji dolg je zgolj 27 evrov, najvišji pa 847 evrov. Torej tudi v tem primeru gre za bistveno nižji, kot je predlagan občinskemu svetu sprejem. To je do 2000 evrov na posameznega dolžnika. V ponedeljek je v sejni sobi občine potekalo predavanje o krvodajalstvu, ki ga je organizirala krajevna organizacija Rdečega križa Medvode. Prostovoljci so udeležencem predstavili pomembnost darovanja krvi in pomoči sočloveku. Beseda pa je tekla tudi o posmrtnem delovanju tkiv in organov. Predvsem pa je bilo predavanje namenjeno krvodajalski akciji, ki bo potekala v torek 29. septembra v prostorih Zavoda za transfuzijsko medicino v Ljubljani. Zainteresirani se še lahko prijavite. V primeru zadostnega števila udeležencev bo iz Medvod organiziran tudi izredni avtobusni prevoz.
Kri rešuje življenje, je bilo glavno sporočilo ponedeljkovega predavanja o krvodajalstvu ter darovanju organov in tkiv, ki so ga pripravili prostovoljci Rdečega križa, znotraj katerega delujeta tudi klub 100 kapljic in klub 25. Slednji je namenjen predvsem osveščanju mladih o pomembnosti darovanja krvi. Naš cilj naše predstavitve krvodajalstva in darovanja organov in tkiv je pravzaprav to, da udeležence te predstavitve nekako ozavestimo o tem, zakaj sploh bi postali krvodajalci, kdo je pravzaprav primeren krvodajalec. Mi organiziramo marsikaj na tem naši krajevni organizaciji Rdečega križa Medvode. Potem so bile pa neke pripombe, da se premalo dogaja še kaj drugega, ne, in smo to upoštevali, prisluhnili in smo se dogovorili, da gremo tudi v naslednje akcije, recimo to je ena od teh, je krvodajalstvo in darovanje organov. Glavni cilj krvodajalstva je, da je vedno zagotovljena zadostna količina krvi za potrebe v zdravstvu. To pa pomeni, da prava kri pride do pravega bolnika ob pravem času. Masovna vabljenja na krvodajalske akcije pa počasi izginjajo. Pri nas je krvodajalstvo vedno taka anonimna pravzaprav zadeva, tako da ni več tako, kot smo pravzaprav lih prej imeli te zgodbe, a ne, iz roke v roko, a ne, iz darovalca v prejemnika, ampak se pa vedno bolj cilja zato, da imamo v bistvu pravega krvodajalca ob pravem času za pravega bolnika. Ne? Vedno bolj se stremi k temu, da se odozame tudi samo posamezne celice ali pa morda samo plazmo, zato da bolnik dobi točno tisto, kar potrebuje zdaj v tem momentu. A ne? Tako da mi si želimo, da bi se baza krvodajalcev sicer razširila, ampak predvsem iz tega razloga, da imamo tega pravega krvodajalca v pravem času na voljo. A ne? Predavanja so se udeležili že večkratni darovalci, ki so se za darovanje krvi odločili iz različnih razlogov. Predvsem pa gre za pomoč sočloveku. Sami pa tudi nikoli ne vemo, morda bomo tudi mi kdaj potrebovali takšno pomoč. To je v bistvu osebna človekova odločitev. Jaz osebno sem se odločil, da bom šel kri dati zaradi tega, ker so bili moji starši tudi krvodajalci in sem rekel, če oni to lahko, pa lahko tudi jaz. Ne. S tem, da sem oba že nekajkrat prehito, ne. Ampak dejstvo je, da recimo moj oče je malo po tistem, ko sem jaz začel kri dajati, kri rabu, je bil operiran, je že dolga leta blago pokojni, ne. In če nič drugega, verjeten se lahko zgodi, da bom jaz tudi kdaj rabil tako pomoč. Zakaj pa ne bi pol si delal enega tazga majhnega kredita? Ne? Preden se odločimo, da bomo darovali kri, je dobro, da si pogledamo, če smo v tistem času primerni za darovanje in če izpolnjujemo vse pogoje. Med pogoje spada tudi krvna skupina, ki jo trenutno primankuje. Če je neke krvi že dovolj na zalogi, dodatne ne bodo jemali. Zaloge krvi lahko spremljate na spletni strani Zavoda za transfuzijsko medicino. Beseda je tekla tudi o darovanju organov in tkiv po smrti, za kar se pri nas še vedno odloča malo število ljudi. Samo darovanje organov in tkiv je tako, ja, kot ste rekli, pravzaprav zelo slabo razširjeno pri nas. 0,2% nekje ljudi v Sloveniji se je za to že opredelilo, nekje to pomeni nekih 4000 izjav, ne, podpisanih. Se vedno bolj trudimo delati v tej smeri, zdaj za samo darovanje organov in tkiv, ne, gre za neko najvišjo obliko, ne, neke zavesti za pomoč sočloveku. Tukaj gre pravzaprav za to, da se sama izjava podpiše, zato da naše organe, naša tkiva lahko po smrti darujemo, ne? Da s tem omogočimo nekomu boljše življenje, boljšo kvaliteto ali pa mogoče dejansko življenje v nadaljevanju. Ne? To bo vsak zase najboljš vedel. Jaz sem se odločil, da ne bom šel kar tako v pozabo, ampak če bo kaj koristi od mene, naj si nekdo pomaga s tem. Mislim, sej neumna filozofija, ampak verjeten pa lahko komu kaj koristi. Sej čist za stran vršt pa nisem, ne. Namen je sicer bil, da bi krvodajalske akcije potekale tudi v Medvodah, vendar zaradi pomankanja primernih prostorov to ni mogoče. V torek 29. septembra se tako lahko udeležite krvodajalske akcije na Zavodu za transfuzijsko medicino v Ljubljani, ki bo potekala med 7. in 15. uro.
V soboto so svoje gasilske moči merili člani gasilskih zvez Medvode in Vodice. V treh disciplinah so se borili za odličja, ki so bila hkrati tudi vstopnica za regijsko tekmovanje, ki bo ta vikend potekalo v Polju pri Vodicah. Sobotno popovdne je minilo v znamenju sproščenega tekmovanja in prikaza gasilskega znanja. Organizatorji tokratnega tekmovanja so bili gasilci iz Polja pri Vodicah, ki so po besedah predsednika Gasilske zveze Medvode svoje delo odlično opravili. Organizacije na visokem nivoju na vsezanje so domačini iz Gasilske zveze Vodice oziroma iz prostovoljnega gasilskega društva Polja, tudi znani kot pokalni organizatorji gasilskih tekmovanj za pokal Gasilske zveze Slovenije, tako da organizacija je dobra. Tekmovalo je 33 ekip, ki se v članskih vrstah kalijo po različnih društvih obeh gasilskih zvez. Iz naše občine se je tekmovanje udeležilo 14 ekip, ki so se na tekmovanje pripravljale na različne načine. Kako ste se pripravljali na naše tekmovanje? Kako ste trenirali? Kako se znaš? V redu, drugače. Ene dva, kot smo pa res, da smo celotno vaje upravili. Zadnje tri tedne pred tekmo smo imeli vaje, tako dvakrat na teden. Prvo smo imeli sam prvi del v eni stavbi zraven gasilnega doma, pa tudi na Zbiljske dobravi, o prelepem Zbiljskem jezeru. In kateri del vam je povzročal največ težav, katerega dela tekmovanja ste se najbolj bali danes? Ja, načeloma smo z sabo že toliko tekmovanj pa vse, da se ne bojimo več. Ne, sam zmeri pa lahko je preseneta. Ne. Svoje znanje so člani pokazali v treh kategorijah. Vaji z motorno brizgalno, štafeti in vaji razvrščanja. Pod budnim sodniškim očesom so se seštevale in odštevale kazenske točke, ki so na koncu pokazale, kdo si je zaslužil najvišje uvrstitve. Mladinske ekipe v naši občini dosegajo vidne rezultate na različnih ravneh, kako pa je s članskimi? Ja, moram reči, da same članske ekipe niso še posegle po najvišjih uvrstitvah v državi. So bili kar dosti uspešni na regijskem tekmovanju, kajti že regijska tekmovanja so kar veliko sito za uvrstitev na državna tekmovanja. Morda pa prihaja čas tudi, da se članske enote iz Gasilske zveze Medvode uvrstijo ne samo na regijsko, kajti današnje tekmovanje je tudi izbirno za regijsko. Prve tri enote iz vsake kategorije se uvrstijo na regijsko tekmovanje. Iz tega regijskega tekmovanja vrstijo na državno tekmovanje, kar pa je tudi že prvo tekmovalno sito za vrstitev na olimpijado, ki bo čez dve leti v Beljaku. Popolno nadvlado je prikazalo prostovoljno gasilsko društvo Zbilje, ki je odneslo prvo in drugo mesto v kategorijah članov A in članic A, prav tako tudi med člani B. Med članicami B so slavile gasilke iz Sore. Najbolje uvrščeni so si poleg pokala prislužili tudi uvrstitev na regijsko tekmovanje, ki bo potekalo ta vikend v Polju pri Vodicah. V soboto mladinski del, v nedeljo pa članske kvalifikacije za državno tekmovanje. V petek 11. septembra so do cerkve svetega Jakoba na Petelincu priromali kolesarji slovenske Jakobove kolesarske poti. Svojo pot so pričeli v Ljubljani pred cerkvijo svetega Jakoba, njihov cilj pa so bile Višarje, kamor naj bi prišli v treh dneh. Cerkev na Petelincu je pravi mali biser v svoji notranjosti, med drugim skriva srednjeveško sliko čudeža svetega Jakoba. V Sloveniji obstajata namreč le dve tovrstni sliki. Glavno deblo slovenske kolesarske Jakobove poti vodi od slovenske vasi do Trsta, prekmursko-štajerska pot poteka od madžarske meje do Ljubljane, gorenska veja pa od Ljubljane do Višari. Slednjo so kolesarji pričeli v Ljubljani in načrtovali, da v treh dneh prikolesarijo na Višarje. Prvi dan so imeli na Petelincu mašo, ki jo je vodil preški župnik. Petelinec, to čudovito, sicer pozabljeno, ampak upam, da ponovno oživljeno cerkev svetega Jakoba je del tako imenovane gorenske oziroma višarske veje slovenske Jakobove poti. Tudi kolesari gremo tule mimo, pešci so nekako prvi trasirali pot. Mi smo se podločili, da bo tudi del kolesarske poti, pač mečkem tudi pešačimo gor, ampak vseeno obiščemo to čudovito cerkev. Cerkev je v osnovi romanska, kasneje pa večkrat prezidana. Notranjost je baročna, ki jo krasi oltarna omara s kipom svetega Jakoba. Cerkvi je na desni strani in na zelo velika slika, sicer v bolj slabem stanju, vendar pa če je pravo pod pravim kotem sončne svetlabe, se da zelo lepo videti. In sicer Jakobov čudež, v katerem poje tudi, prepeva tudi ljudska pesem. Cerkev na Petelincu je bila sezidana v zadoščenje za odpuste kroparskih vitezov, ki so bivali na Jetrbenku.
odpustkih pa govori knjiga o preški, o surški in preški fari, in sicer, da dobi popoln odpustek tisti, ki seveda izpolni vse pogoje, ki so potrebni za popoln odpustek in obišče v petelincu sveto mašo drugo nedeljo po veliknoči. Pa tudi na velikonočni ponedeljek je tukaj vedno sveta maša in sicer popotresna sveta maša. Društvo prijateljev poti svetega Jakoba praznuje letos 15 let, ko sta zakonca Štefanič leta 2004 prvič romala s kolesom po španskem kaminu, sta začela z oživljanjem kolesarske sekcije tudi v Sloveniji. Leta 2010 sta v samozaložbi izdala kolesarski vodnik Slovenska kolesarska Jakobova pot. Letošnje leto, ko smo pa nekako oblikovali tudi vse te veje in Slovenijo pokriva Jakobov križ, glavno deblo in obe veji, sva pa uspela tudi do 25. julija samo založbi znova izdati pa kompletni vodnik, ki pa vsebuje opis, zelo natančen opis glavnega debla in obeh vej. Z možem sva si razdelila delo, sama sem predstavila znamenitosti o poti, ravno tako tudi vsa znamenja, potem je vodnik tudi nekaj posebnega. Mož pa se je ukvarjal z opisom poti, z vrisavanjem poti v zemljevide in to sva intenzivno delala zadnje 3 mesece, da sva spravila skupaj vodnik, kje so pa vse tiste ure označevanja na terenu, tudi najprej trasiranje označevanja, o tem pa nisva nikoli razmišljala oziroma niti seštevala, ker tega je pa bilo ogromno, ker vseh poti je skupaj približno 800 kilometrov. Romari so s kolesom potovali po Gorenjski veji preko 5 cerkva posvečenih svetemu Jakobu in sicer v Stanežičah, na Petelincu, v Škofji Loki, v Podbrezjah in v Ribnem pri Bledu. Tako so v vodniku opisane tudi cerkve, ki se nahajajo v občini Medvode. Ja, tlele smo zdaj le na Petelincu in naš biserček Petelinc je v vodniku ozmenjen za pešce in v vodniku za kolesarje. Potem je sveti Jakob na Brezovici, naslednji čudovit košček in pa v cerkvica, mislim, da je v Smledniku omenjen. Sveti Jakob je zavetnik romarjev. Kakšnim namenom ste se danes prvič pridružila romanju s kolesom? Danes sem se pridružila temu romanju s kolesom z namenom, ker se podajam v bistvu ne na novo življenjsko pot. Pred pol letem je umrl mož in ker je to moja nova pot, sem se namenila, da to pot naredim zame in za njega. V soboto so v Medvoški knjižnici zaključili vsakoletno poletno akcijo spodbujanja branja med mladimi poimenovano Poletavci. Zaključni dogodek je s svojim nastopom popestril še Medvoščan Sten Vilar. Dogodka se sicer ni udeležilo vseh 64 otrok, ki so se vključili v to akcijo, čeprav so vseeno napolnili prostore knjižnice Medvode. Temu projektu smo se v bistvu pridružili na povabilo mestne knjižnice Ljubljana. Namen pa je, da spodbuja branje, da tisti otroci, ki že dobro berejo, še izboljšajo svoje bralne veščine, tisti, ki jim pa ne gre dobro, se pa naučijo brati. In otroci zelo radi berejo, ker je izbira prostovoljna, ker je odvisno od njih, kaj bojo brali. Vseh 64 otrok je vsak dan med poletnimi počitnicami bralo najmanj pol ure in zato so otroci prebrali marsikatero zanimivo knjigo. 5 prijateljev, pa od Hans Christian Anders, pa še velik. Večinoma te mavrične vile, pač predvsem zaradi moje sestrce, ki to tudi zelo rada bere. Bralni seznami, bi rekla, so tako običajni. Malo se ločijo po spolu, punčke rade berejo o kraljičnah in princeskah, fantje radi berejo različne stripe in podobno. Potem je pa še velik takih knjigic, recimo klasik kot Spričevalo in tako naprej, ki vsi berejo. Smo pa letos imeli enega fantka, star je skoraj 13 let ali tako nekako, ki je bral o ekonomiji, o gospodarstvu, o financah za odrasle, o vojski in podobne knjige, tako da je bilo to res impresivno.
Akcija je bila zelo uspešna, kot pravi Vesna Gomboc, saj se je prijavilo več otrok, kot je bilo pričakovano. Iz uspeha te akcije pa je tudi razvidno, da knjižnica Medvode zna približati knjigo otrokom. Že ime skupine, ki je obiskovalce jesenskih serenad zabavala včeraj, Počeni škafi, pove, da ne gre za običajne glasbenike. Igrajo ulični swing, njihov moto pa, da gredo vedno v ekstreme. Igrajo do zadnjih atomov moči, dokler ima pevka še kaj glasu, dokler pihalcem ne otrpnejo ustnice in dokler članu, ki igra na ribežen, ne odpadejo prsti. Žal pa je odpadla napovedana predstavitev novo ustanovljene literarne sekcije Kuda Fofite. Ritem uličnega swinga je tokrat ogrel prostore medvoškega kluba Jedro. Avtorska glasba, pomešana s priredbami iz 20. in 30. let 20. stoletja, je glasbeni stil, ki je prevzel skupino fantov in eno dekle. Nadeli so se ime Počeni škafi in svojo interpretacijo swinga in bluza, nebrzdane, energične in sproščene glasbe, kot sami pravijo, nagovorili poslušalce, ki se ob priliki spremenijo tudi v plesalce. Počeni škafi smo ulični swing band iz Ljubljane, ki špilamo skupaj že ne 3 leta, bolj po vzoru teh res, tako v New Orleansu je par ulic, ki jih zaprejo prav sam za glasbo in tam je pač en kup enih takih uličnih bendov, ki jih probamo malo kopirati, malo pač po svoje dopolnjevati, a ne? Tako da imamo nek svoj vibe, ampak načeloma smo pa to, no? Pač en uličen band, ki se malo pač zgleduje po njoliških bandih. Ritem Počenim škafom daje najcuren na ribežnu. To je v bistvu inštrument, ki so ga črnci uporabljali že 150 let nazaj, lizar te praktičnosti. Je pa tudi inštrument, ki se tudi pri nas, recimo v srednji Evropi, se blazno veliko uporablja, ne vem, na Češkem, pri nas v nekih, tako res, v bistvu ni to kredok inštrument, kakor se zdi. Tokrat so medvoško publiko poleg pevke Urške Škafar, po kateri je bend dobil tudi ime in Nejca na ribežnu, zabavali še Martin Pečar na benžu, Rok Škrl na klarinetu, Miha Smrekar na trobenti in Jani Poklar na saksofonu. Trenutno zasedbo pa sestavljata še 2 člana. Menda se kar pogosto menjajo, stalnica je samo Urška. V bistvu ključna je sam pevka. V bistvu okoli nje smo nastali. Tako da brez nje ne moramo, vse ostalo se pa menja. V bistvu je prav tudi format je tak zelo prilagodljiv. Ne? V bistvu rabiš en basovski inštrument, najprej smo imeli škaf bas, potem smo imeli koltran bas, zdaj imamo tubo, potem rabiš en ritmičen inštrument, spravo kitaro ali pa banjo, ponovat imamo oba, no? Najboljše če sta oba, pa recimo jaz sem na ribežnu kar reden. Ne? Pol pa dober je recimo 2 ali pa 3 melodične inštrumente, spravo pihalne. Pa stvar funkcionira in pa tudi zelo radi se menjavamo, ker vsakim nekim novim elementom, ne, pride eno novo vzdušje, vedno se moramo malo prilagajati, ne, in to daje eno tako ta pravo škafovsko energijo, za katero v bistvu še igramo. Ne. Njihova motivacija so tisti, ki pridejo na njihove nastope. Ne želijo, da se zabava preneha, zato menda nihče ne odneha z igranjem, pa čeprav jim skoraj da odpadejo prsti od igranja, dokler ne omaga publika. Na jesenskih serenadah publika žal od plesa ni omagala, kljub temu, da so koncert naslovili Ples je življenje. A člani skupine Počeni škafi so vseeno dali vse od sebe. Ja, na jesenskih serenadah zaenkrat še bolj malo pleša. Tako da v bistvu zdaj smo se že malo navadili. Nam je počasih malo šok. No. Mislim, plesavci nam dajo eno posebno energijo. No. Tako da smo veseli, če plešijo, ali smo tudi z veseljem, če ljudje uživajo, če sedijo. Ni nobenega problema. Jaz sem šejk za rabije, za tebi je mi srce. Najraje nastopajo v plesnih dvoranah, v Sloveniji pa nastopajo tudi na swing festivalih. Največkrat jih boste zasledili v Ljubljani, na prizoriščih, kjer se veliko pleše. Skladbe, ki jih preigravajo, so sicer tuje, prevajajo jih sami, imajo pa tudi avtorsko skladbo z naslovom Nerodna polona. Obljubljajo, da bodo v prihodnosti naredili še več avtorskih besedil. Drugi del jesenskih serenad zvezno besedo povezuje Tina Uršič. Čez teden dni, v sredo, 30. septembra ob 20. uri, bo gostila časoples. Anja Gaberc na harfi in Irena Kavčič na flauti bosta letošnje jesenske serenade zaokrožili v Župnijski cerkvi svetega Štefana v Sori.
Ulice v samem centru Medvod so bile minulo nedeljo rezervirane za ljubitelje drvenja na dveh kolesih. Na tekaških rolkah v šprinterski preizkušnji se je na tekmi poletnega pokala Geoplin pomerilo 42 smučarjev tekačev, še nekaj več udeležencev pa se je štartnega mesta podalo na skirojih, rolerjih in kotalkah in izalo kilometre v dobrodelne namene. V sončnem popoldnevu so Medvode gostile četrto zaporedno tekmo poletnega pokala Geoplin v teku na tekaških rolkah. Vlogo organizatorja je znova odlično opravilo domače nordijsko društvo Medvode. Smo se odločili, da bi naredili to v centru Medvod, da bi bilo bolj dostopno gledalcem, tekmovalcem, staršem. Organizacijski vložek je res to velik, tako moram reči, da je ogromno ljudi vključenih v to prireditev, tudi finančna sredstva, tako da me žalosti, da ni večje udeležbe tekmovalcev naših. Izredno hitra proga oziroma 600-metrski krog štartno-ciljnim prostorom pred trgovskim centrom je zahteval popolno skoncentriranost pa tudi popolno rolkarsko opremo. Poleg obvezne čelade in zaščitnih očal so ključno vlogo seveda poleg telesne pripravljenosti odigrale rolke. Kaj pričakuješ? Ne vem, če ne drugega, vsaj nek dober trening, malo za tekmovalnost, malo za preskusiti brzino. V naši kategoriji nas je drugače bolj mala, ne, ampak pričakujem pač stopničke, ja. Pa proga tež, je med težjimi, med lažjimi? Zato, ker šprint je pač med lažjimi, a ne, pač prej skonc pa to, ampak pač ovinki so mečken, drugače pa v redu, no. Meni je lahka, samo pač, ker je ovink, je malo težko tam le pri kružišču, drugače pa lahka, hiter mi ni. Ja, imamo 18 tekmovalcev naših, tako da upam res, da bojo na stopničkah. Večina mladih tekmovalcev je medvoško tekmo izkoristila kot test pripravljenosti pred državnim rolkarskim prvenstvom, ki ga konec tedna gosti Ihan. Jaz bom dala vse od sebe, pa me pa videli, kaj bo. Zala prave tekmice niti ni imela, v finalnem nastopu med starejšimi deklicami je zmagala s precejšno prednostjo, ravno tako Anja Žavbik Unavar med članicami, ki zadnja leta zastopa barve logaškega kluba. Meni osebno je zelo fajn, lepo, dobro vzdušje je, všeč mi je tudi, da so teli dobrodelno tekmovanje, malo sem z družbo, ki se itak poznamo vsi med sabo, tako užitak je, no. Zaenkrat testiranje dobro kažejo, bomo videli, kako bo pozimno, ampak jaz sem zaenkrat kar optimistična. Upam, da naredim kakšen dober rezultat. Kaj pa je glavni cilj sezone? Uvrstitev na mladinsko svetovno prvenstvo. Sicer zraven mi je tudi cilj faks narest, študiram matematiko, tako da glavni cilj mi je uskladiti to oboje skupaj pa še kakšen lep dosežek narest. Podmladek nordijskega društva Medvode je pred domačim občinstvom osvojil 12 medalj, dve bronasti, 6 srebrnih in 4 zlate, ki so jo poleg Zale osvojili še Luka Zupan, Matej Jezeršek in Anže Gros. V sklopu rolkarskega je potekalo še prav posebno dobrodelno tekmovanje v vožnji na skirojih, kotalkah in rolerjih. Idejnemu očetu tekmovanja Janezu Anžiču iz Senice je na štart uspelo privabiti pisano druščino ljubiteljev malih koles, katerih merjanje časa ni bil poglavitni cilj, pač pa plemenitejši namen. Super sem zadovoljen. Moram pohvaliti športno društvo, nordijsko športno društvo z Bonovca, kako se da tri preditve, se pravi pokal Slovenije v tekaških rolkah, prvi dobrodelni skiro tur in seveda tudi pokal oziroma tekmovanje na dobrodelno tekmovanje na rolerjih, se pravi tri preditve združitve eno veliko preditev, to pomeni, da dobro profesionalno sodelovanje. Približno 50 udeležencev prvega dobrodelnega skiro tura je bolj ali manj z nasmehom na obrazu opravilo s tremi krogi oziroma slabima dvema kilometroma. Namen je dosežen, vsekakor. Prečkanju ciljne črte je sledilo sladkanje s palačinkami ter uraden zaključek dvomesečne dobrodelne akcije kot epilog plemenitega dejanja. Dobro občutek je, ki lahko človek gre v nek projekt, da vedemo zraven neko podporo, tudi če je moralna, tudi donatorji, ki donirajo ali finančna sredstva, res hvala, ampak tisto, ki nekdo donira, bi rekel, iz moralnega vidika, iz srca, iz duše, ti še da večjo podporo in lahko temu rečeš, wow, lahko ena predita dobro spe. Vreme pa tako, kaj na poti do Pašmana. Pravzaprav se je tam pred dvema mesecema začelo zbiranje denarnih sredstev za invalidni deklici Anjo in Zalo.
Janezova vožnja s kirojem do Pašmana je vodila celo do sprejema v predsedniški palači in se minulo nedeljo takole končala s podelitvijo bona obema deklicama. Če gledamo, da je 1 ura 40 evrov, to pomeni za 40, skoraj 40 ur terapije, to je pa že kar veliko. Pa če gledamo, da smo štartali nekje 12. oziroma 15. julija, pa da smo danes, recimo, da smo 20. ne, smo, da se v 2 mesecih, se pravi 60 dneh, se pravi vsak dan, je prišlo 50 evrov za te dve punci. Mislim, da je to dober rezultat, 50 evrov vsak dan. Res, hvala, hvala vsem donatorjem. Idej za nove dobrodelne podvige Janezu Anžiču ne zmanjka. Že čez nekaj mesecev ima v načrtu nov projekt, tokrat štartom in ciljem etapne dirke na Bledu, katere del naj bi na kotalkah premagoval tudi predsednik Borut Pahor. Zadnja septembrska sobota bo že tradicionalno tekaško obarvana. 26. september bo dan za 16. državno prvenstvo v gorskih tekih za osnovne in srednje šole, ki se bo odvijalo po obronkih Starega gradu nad Smlednikom. Pričetek tekmovanja bo malo pred 10. uro zjutraj, za organizatorske niti pa bo poleg krovne atletske organizacije znova poprijela osnovna šola Simon Jenko Smlednik. Popoldan bodo na svoj račun prišli še ljubitelji uličnega oziroma cestnega teka. Medvoški tek bo ta dan zabeležil svojo 4. izvedbo. Torej v soboto 26. septembra bo medvoški tek ogledal že svojo 4. izvedbo. Kaj lahko pričakujemo? Ja, pričakujemo lepo vreme, upam, da bo. Število tekačev upamo, da bo čim večje. Trenutna številka tekačev je tam okrog 220, do samega teka je pa še 3-4 dni, tako da ja, čim večje število tekačev in obiskovalcev. Proga ostaja enaka, torej lahko se pomerimo na 5, 10 in pa 20 kilometrov. Ja, proga ostaja enaka, 2 klanca, srednje težka, za pripravljene malo manj. No, še pred samim tem velikim štartom pa se bodo lahko pomerili na Vzajenkovem teku tudi otroci. Kaj imate pripravljeno za njih? Ja, za naše najmlajše imamo pripravljene par nagrad, Vzajemna bo imela tudi za njih nekaj presenečenja, tako da pričakujemo tudi čim večje število otrok in sicer predšolskih, pa tja do recimo 3. razreda osnovne šole. Krog sam je dolg približno cirka 300 metrov, tako da naj pridejo tudi vaši otroci na našo prireditev. No, organizacijski zalogaj je najbrž precej velik, vemo, da greste v akcijo že kar eno leto prej, pa me zanima, prostovoljcem so že podeljene naloge in koliko jih bo ob progi? Ja, prostovoljcem smo že podelili vse naloge, na sami progi bo 43 prostovoljcev, potem v prijavni službi 5, na podelitvi 5, tako da jaz mislim, da približno okrog 60 do 70 prostovoljcev bo in njim velja tudi posebna zahvala, da se sploh udeležijo našega teka in nam pomagajo. Štartno-ciljni prostor pred športno dvorano Medvode bo letos še bolj pisan. Na njem bo potekala turistična tržnica, kjer se bodo predstavili pridelovalci in predelovalci domačih dobrot, jabolčnega soka, zelenjave, smrekovih mazil, moke in različnih ročnih izdelkov. Vabljeni na pokušino ali po nakup. Članska vrsta nogometnega kluba Jezero Medvode je minuli vikend zabeležila poraz. V 5. krogu 3. slovenske nogometne lige Center je medvoška vrsta na domači zelenici z 0-2 klonila proti gostujočim Jesenicam. Nadaljevala so se tudi ligaška tekmovanja v prstometnih ligah prstometne organizacije Slovenije. Moške in ženske ekipe v prvi ligi so se v 3. krogu pomerile v Lescah. Ekipa ŠD Senica Lotrič Meroslovje je odigrala tekmo z domačo ekipo ŠDP Lesce in izgubila z rezultatom 0-6. Moške ekipe v drugi ligi Gorenjske regije so se pomerile v 3. krogu tekmovanja v Britofu pri Kranju. Ekipa ŠD Senica DAF Kordija je s 5-1 premagala ekipo ŠD Kran Marin Kran. Moške ekipe v drugi ligi Ljubljanske regije pa so se v 2. krogu tekmovanja pomerile na Kamniški ulici v Ljubljani. Ekipa ŠD Senica Procesi je z 2-4 izgubila z domačo ekipo ŠD Abanka.
Medvoški policisti poročajo, da so v preteklem tednu obravnavali prometno nesrečo v Medvodah, ki jo je povzročil voznik osebnega avtomobila, ki je vozil na prekratki varnostni razdalji, v nesreči pa se je ena oseba tudi poškodovala. V še eni prometni nesreči v Medvodah je bil udeležen avtobus, o podrobnostih dogodka pa policisti ne poročajo. Tatovi so tokrat v Valburgi ukradli gorivo, v Medvodah pa so policisti obravnavali kaznivo dejanje zatajitve in tatvino na gradbišču. V Medvodah sta se sprla soseda in si med sabo izmenjala tudi nekaj udarcev. Za svoj spor bosta nekaj prispevala tudi v državno blagajno, saj so obema izročili plačilni nalog. V smledniku pa je nekdo kršil javni red in mir v zasebnem prostoru in je prejel plačilni nalog. Policisti pozivajo občane, da bodite pozorni na sumljive osebe v vaši okolici in če bo kdo dajal vtis, da bo storil kaznivo dejanje, to takoj sporočite policiji. To je bilo vse v današnji informativni oddaji. Zadnji septembrski vikend v naši občini ponuja nadvse pester športno-kulturni program. O ponudbi se lahko prepričate na naših videostraneh. Verjamemo pa, da se bo za vsakogar nekaj našlo. Novice med vodami bodo z vami ponovno prihodnji četrtek. Do takrat pa lep pozdrav!